tukaj želimo podati naše stališče v zvezi z izgradnjo nove jedrske energije Maribor. V zadnjem času se je pojavilo več objav v medijih, kjer je svoje stališče predstavila predvsem mestna občina Maribor, zato smo sklenili, da damo izjavo in sicer se odzovemo na zadnjo odločitev mestne občine Maribor, da umestimo jedrsko energijo na obstoječo lokacijo na Štrosmajerjevi ulici. V našem mnenju primere mestne občine Maribor izhajajo iz nerealnih možnosti in niso usklajene z objemom. Eno ključno vprašanje je, kako z novo objem naprej, potem ko je mestna občina pregrada že tri lokacije in tudi nobene investicije. Na tiskovno konferenco smo povabili tudi župana mestne občine Maribor, dr. Andreja Fištavca, ki pa se zaradi številnih obveznosti žal konference ni mogel udeležiti. Z nami pozdravljamo gospoda Kediša, predstavnika mestnih oblasti. Sicer pa je z nami direktorica, Lena Podarjsova, ki bo obširno razpravljala o tem, ki mu predaja besedo. Točno tako, hvala za te uvodne besede. Smo zdaj opravičili župana, na to pa prosili naj pooblasti nekoga, ki ga lahko danes zastopa, na kar pa nismo dobili odgovora. Najprej bi mogoče povzela, da UGM ne podpira arhitekturni potencial, temveč podpira projektov, ki ne zagotavljajo osnovnih pogojev za delo nove UGM. Če se govori o tej lokaciji, se moramo govoriti o pridobitvi novih smernic zavoda, o preveritvi, prostorski preveritvi vsebin UGM, ki je tudi stanovanje na dolno tečaju. Prav tako želimo pridobiti, želimo, da se mestna občina preha, oziroma lagajem, potikanjem in začne podpirati zakonsko korektne projekte in smo proti oziroma na nekaj podpirati slabe arhitekturne načrte. Sedaj pa malo več vsem skupaj. Rekla bi takole, izkušnja iz mednarodnega prostora potrjuje, da je izgradnja galerije sodobne umetnosti lahko ponuja razvojne priložnosti za mesto in regijo. Umeščanje tako pomembno ustanova oziroma njena nova podoba in lokacija sta vedno politična odločitev in je rezultat vizije mestnega vodstva in župana, ki z njo tudi simbolično potrdi svoje videnje povezave mesta s sodobnostjo. Samo spomnimo se, kako dobro so te priložnosti izkoristili mnogi naši sosedi, oziroma še nekoliko premislimo, pravzaprav vsi naši sosedi. Torej gre za priložnost. Gre za priložnost, še ni prepozno, še lahko razpeljemo, namreč smo UGM je uvrščena kot prioriteta za nacionalno programo, je uvrščena za investicijo. Slednje je potrdil minister tudi osebno na obisku v Mariboru. Praksa pravi, če podiramo moderno galerijo, narodno galerijo, ne nazadnje tudi muzej v Pivki, da je mogoče pridobiti 85% sredstev z EU-ja, ne vem, jim bogom, zakaj v bistvu Maribor tudi naprej ne bi pridobil tako točno takšnih sredstev za investicijo. Naj še poudarim, da odbor UGM podpira strokovno reševanje problematike. Na današnji tiskovni konferenciji bi želeli odgovoriti na informacije v zvezi z umestitvijo nove UGM in zajmo lokacijo Štrosmajerjeva 6, ki je vedno bolj intenzivno očitno, pa medijem posreduje mestna občina. Prepričani smo, da namere izhajajo iz nerealnih možnosti in prav tako želimo sporočiti, da niso usklajene z vizijo UGM. Na kakšnih osnovah smo nastavili UGM, recimo prepuščam vas, vam, ideološki UGM, pa poglejmo zakaj. Res je, da za pričujoča lokacija obstajajo arhitekturni načrti, imamo tudi tukaj, ki so bili pripeljani tako daleč, da je bila vložena prošnja za gradbeno dovoljenje decembra 2006. Vendar je občina ta postopek vodila tako, da je projekt gradbenega dovoljenja nikoli ni pridobil. Za spomenik kulturne dediščine prve stopnje je namreč naročila projekt brez naprej izdelanega konzervatorskega programa, tega izdelana od Zavod za varovanje kulturne dediščine. Arhitekturni načrt je tako nastal brez konzervatorskih smernic oziroma programa, možno, da na postavki, da bodo zavodom že uskladili dogovore kasneje in vse naredili na plan. Zavod seveda ni izdal soglasja za gradbeno dovoljenje in po 6 letih dela se je načrt vrnil na začetno točko,
kjer je MOM končno naročila konzervatorski program. Konzervatorski program, pazili se isto, razvijetni program, je tole, ki datira z junija 2007, pa je na to pokazal, da pričujoči arhitekturni načrt za obnovo in razširitev UGM pa v vseh točkah ni izvedljiv. Zato je za kakšno koli govorenje o bujanju obstoječega načrta na obstoječi lokaciji in usklajevanje z zavodom, kar beremo v medijih, sprenevedanje ali pa popolno nepoznavanje situacije. Usklajevanje z zavodom so bila zelo intenzivna že leta 2007 in so potekala že v času paralelno z pripravo samih smernic. In vsi smo prišli do zaključka, po nekaj mesecih usklajevanja, da je nova UGM na tej lokaciji možna samo z radikalnimi posegi v zgradbo. To so številne spremembe tvornostnih osnov, rušenje segmentov zgradbe in poseganje v fasado. To za zavod ni bilo nobenem primeru sprejemljivo in so za obstoječo lokacijo predlagali umestitev drugih vsebin, ki ne bi imele tako specifičnih prostorskih potreb. Razumemo MOM, da se želi ponovno ukleniti obstoječe lokacije, zgradbe namreč vlasti MOM, čeprav še vedno tudi upozorjen na njo celoti. Potrebno je prej poslej obnoviti zgradbo, če bi UGM šla v dame, potrebno poiskati nove uporabnike. In seveda je to lokacijo MOM že pred leti vložila precej sredstev za pridobitev gradbene dokumentacije. Očitno je, da je MOM prepričana, da je to najmanj problematična lokacija in da bo tukaj najmanj zapletov s pridobitvijo gradbene dovoljenja, pa prav tako, kot lahko preverimo, da gre za najcenejšo investicijo. UGM pa želi upozoriti javnost, da je to verjetno vse projektov za novo UGM, pravzaprav najprši in najdražji projekt. Pa poglejmo zakaj. Najprej bi zamožila, da nadaljevanje projekta mestna občina Maribor morala od zavoda pridobiti, zavoda za spomeniško varstvo, pridobiti nov konzervatorski program. Torej smernice, ki bi dovoljevale vse, če se pred petimi leti niso dobili. Torej MOM predvideva, da bo lahko prepričala zavod, da nam novo premisli, kako bo varovala spomenik prve stopnje. In poda nove smernice oziroma nov program, ki je zasnovan radikalno bolj sproščeno. Nje mora dovoliti rušenje posameznih delov stavb, dovoliti spreminjanje tvorostne zasnove, dovoliti posege v obstoječe fasade, ne sme zahtevati vzpostavljanje prvotnega stanja. To je od temeljev, ki je zapisan v tem dokumentu. Če bi MOM to uspelo, kar je teoretično seveda možno, bi sledila preverba prostora in ugotavljanje, če je to stavba zgradba pod novimi smernicami zavoda, možno umestiti programe na MOM. Če bi se ugotovilo, da je to po novih smernicah zavoda mogoče, se bo MOM moralo lotiti še reševanje odkupa stanovanj znotraj lokacije, ki so še vedno v zasebni lasti. Na to pa bo seveda potrebno izpeljati nov arhitekturni natečaj za novo UGM, saj se vsi želimo referenčnih arhitektov tako s področja muzealske stroke kot s področja dela z dediščino. Vsemu skupaj bi sledila finančna ocena, vsi strokovnjaki se strinjajo, da kako gre za obnovo dediščine od 16. do 19. stoletja in spomenike prve stopnje, ker zna dražje oziroma najdražje investicije. Ne smemo pozabiti še na arheologijo in izkopavanja, ki bodo sledila na bojišču, sondiranje posameznih stavb in predelov in razpolaganje z ocenami investicije, kot jo je predvidela leta v dokumentu leta 2006, niso več relevantna. Številke so privlačne, govorimo za različno o cenah, torej govorimo o končnih cenah z davkom, 9,665, vendar so pa nerealne. To namreč ta ocena temelji na vrsti funkcije oziroma vrsti standardov, ki mislijo za muzejsko stroko, tako v inštalacijah, predvsem v klimi, recimo kot logistiki, ne dosegajo nobenih muzejskih standardov in da bo potrebno v projektu, v katerem koli projektu dodati. Za kakšno koli izvajanje investicije, ki ne bo sledila temu vrstnemu redu ali izpolnila strokovnih kriterijev, ko zgotovo sprevodatimo, da bo izastranjeno štukonarne. UGM straja po kvaliteti projekta, tako v arhitekturnem
konkretnem smislu pod vidikom uporabnosti in ekonomičnosti vzdrževanja objekta, projekt mora zadostiti stavbnim normativom in zahtevam ter mora zagotoviti razvoj gradbeniške dejavnosti za naslednja desetletja. Ne gre za to, da UGM ne želi biti na pričujoči lokaciji, temveč za to, da galerije za sodobno umetnost za vso primerno infrastrukturo z upoštevanjem smernic ZVTD-ja na pričujoči lokaciji ni mogoče realizirati. Obljube strani kogarkoli, da se bo slednje uredilo oziroma se bo že dogovorili, so neprimerne in skrajno zavajajoče. Druga pomembna točka današnje tiskovne konference pa je problem spreminjanja lokacije za novo UGM. V medijih je bilo zapisano, da je UGM že preigrala tri lokacije za novo stavbo. Tukaj želimo poudariti, da vse investicije v primeru UGM vodi mestna občina Maribor. Torej je te lokacije preigrala mestna občina Maribor za začetkom v edinem res neprofesionalnem objektu in to prav tukaj na Štrosmajerjevi 6, kako prihaja sploh osnovno izhodišče, za kaj se selimo. Struktura mestna občina Maribor se je v treh letih sicer zamenjala, ampak odločitve mestna občina Maribor ostajajo odločitve mestna občina Maribor in tudi odločitve iz leta 2000. Pri preigravanju lokacije se torej ponovno vračamo na Štrosmajerjevo 6, na stoječo lokacijo. Selitve nove UGM imajo zgodno projekte, ki je nastal na Štrosmajerjevi 6 in ga je vodila občina v letih 2000-2006. Samo spomnimo se, projekt se je pričel z nelojalno ponudbo arhitekturnega in projektantskega biroja, potekal je prepočasi, po zaključek pa je nastal projekt, ki je v strokovnem smislu nerelevanten, se ni skladil s predpisi in ne ustrezal normativom muzejske stroke. Najbolj pereče pa je, da je mestna občina Maribor v letih 2000-2006 financirala projekt, ki ni upošteval temeljnega akta, ki opredeljuje gradnjo na lokaciji Štrosmajerjeva 6, torej konzervatorskega programa za ZVTD. Ko smo na podlagi tega programa še skupaj, torej ZVTD in UGM, ugotovili, da obstoječa lokacija ni primerna za novo UGM, se je iskala nadomestna rešitev. Po usklajevanju odbora za novo UGM z mestnim arhitektom in projektno pisarno je bila izbrana lokacija na Lentu. Ker je Maribor pridobil prestižni naslov Evropske prestolnice kulture, so ambicije mestnih načrtovalcev postale večje. Žal na lokaciji Lent MON ni uspela izvesti investicije, kot tudi ni uspela realizirati investicije na lokaciji Studenci. Stroški, ki jih je MON imela v vseh teh propadnih investicijah, so žal visoki. Možno je sicer komentirati tudi tako, kar članku ni bilo navedeno, da je recimo okupljena parcela na Studenci, ki je sedaj v lasti MON, in ni neposredni strošek tem mogoče UGM-a, oziroma investicije UGM, financirala izjemno pomemben arhitekturni mednarodni natečaj, ki ni bil namenjen samo UGM-u, ampak je mesto končno pridobilo tudi kvalitetne arhitekturne predloge za širše reševanje na mreži Drave, prav tako pa visoko referenco na podlagi stroke v arhitekturnem smislu. Vseeno je pa vse zelo nenavadno, da se zdaj namerava s takšno lahkoto odreči obima projektoma, v katera je vložila veliko sredstev. Kot beremo, MON ocenjuje, da ste investicije na Lentu in Studenci previsoki. UGM ocenjuje, da je možno preprojektiranje UGM obeh projektov in s tem njihova redukcija. Ker pa smo pri projekti na Lentu in Studenci možno tudi pravni zapleti in zapleti z lastništvi zemljišč, ki delujejo težji rešljivi, je UGM z odborom za reševanje situacije, ko v UGM prebirajo tudi novo lokacijo, ki je župan neformalnem pogovoru še vzdušenja direktiv odprl, in to je zgradba nekdanjega SDK-a na trgu Leona Štuhta. Preveritev na tej lokaciji smo že pridobili novim, torej manjšim finančnim okvirjem. Torej, UGM se zelo dobro zaveda, da je sedanja lokacija predvija na Štrosmajerjevi zelo preljubljena. Vendar je potrebno ponovno izpostaviti, da gre za spomenik najvišje kategorije. Seveda razumemo tudi, da mora MON spomenik obnoviti in zanj koristiti primerne vsebine. Vendar pa je primarna naloga UGM, da za področje vizualne likovne umetnosti zagotovi
zagotovi primerno infrastrukturo, ter da mesto, regija in država pridobijo gradivo. Kajte razumeti, moramo pridobiti gradivo, v kateri bomo lahko izvajali javno službo ter programe, ki bodo nagovarjali zelo široko javnost. Še enkrat naj podarim, da je primerjali s gledališko in glasbeno infrastrukturo likovno umetnost izrazito v podrejenem položaju in bo zaprtje galerije, ki bo sledilo zaradi nereševanja problematike in neizpolnjevanja strokovnih standardov, prizadelo zelo široko javnost. UGM gravitira celotna regija z več kot 480 vzgojno-izobraževalnimi zavodi vsako leto in širšo publiko. In na tem mestu bi se morali vprašati, da je med investicijami za Maribor res katera bolj pomembna kot novo UGM. Vse bi za drugo največje mesto zaprtje edine galerije. Po 60-letnem zelo uspešnem delovanju bila res velika izguba. In torej naj še enkrat zaključim, da v UGM sodelovanju z govorom ne podpiramo arhitekturnih skrpicar, ne podpiramo projektov, ki ne zagotavljajo osnovne pogoje delovanja nove UGM za pričujočo lokacijo, so postopki jasni. Nove smernice zavoda, prostorska preveritev, odkup, stanovanj in nov natečaj. In še enkrat želimo, da MON preneha za podtikanje in podpiranje zakonsko problematičnih odločitev in slabih arhitekturnih načrtov. Hvala za dodatno stričišče, sedaj pa počasno imeli vaše vprašanje. Kaj je z stavno delovljeno žrtje, ki je vlastnik na ministrstvo? Glede to, da je ministrstvo financer, mislim, bo financer tudi v našem primeru in glede to, da poznamo primere, ki se rešuje srednje brez zapletov, sem zapletov. Če je politična volja, srednje mogoče rešiti brez zapletov. Nekako bi si upala trditi, da ta volja obstajala, saj z velikim interesom ministrstvo sodeluje tudi pri, oziroma če se nas postavili s prioritetom in navedli v nacionalnem programu, bi končno enkrat lahko delovali, začeli delovati, tako da ne bi imeli kakšne krive v želju, da bi investicijo na ta način tudi rešili. Za njihovo participacijo v lokaciji. Ta lokacija za vas, te funkcije nam ja, če da ne poznamo vseh zapletov, ki so omogočili na lokaciji leti studenci, teh kot mi nimamo, postavili smo vprašanje mestne občine Maribor, nismo dobili nobenega odgovora, pričakovali smo sestanek, ki bo potekal na podlagi vseh dokumentacij in papirjev in bi v bistvu srednje uspeli skupaj dobiti. Lokacija je fenomenalna, če govorimo samo o lokaciji, se za središče mesta in za prazno stavbo, ki se pač ta trenutek ponuja v središču mesta, na trgu, preverili smo prostorsko, ali se lahko umešča v ta prostor, lahko z nekaj več kot 1000 kvadratnih metrov novo gradnje, zavod tam pravno celovino soglasje odpira recimo to odločitev oziroma ima kakšnih podlag oziroma smernic, ki bi lahko srednje zavrnili tudi tukaj, oziroma spremenili. Za vašo dejavnost bi bilo bolj kot tukaj primerno v bivšem SDK, to zdaj govorite? O seveda novem projektu, o projektu. Kaka pa je vrednost recimo, da bi se šlo v celovito prenovo tega projekta pa onega, kakaj primerjava? Imate kako to tem? Projekt na tej lokaciji je potrebno na novo finančno vrednotiti. Projekt, ki je bil že tukaj, je vrednoten. Dobro, to sem čuval. Ja, milijonov potrebno bi pa bilo umestiti naše vsebine na ta prostor. Na to, da takrat nismo bile, je v bistvu težko predvideti. Prav zato, kaj smo navajali, bili za spomenik, ki ga je težko, zdaj težko predvideti, kateri posebi bodo vse dovoljeni. Seveda, iz tujine poznamo, da možno odkopati celoten objekt in v bistvu komunikacijo narediti na tem nivoju. To je samo stvar financ. Kaj pa cena za tisti? 12 milijonov 300, naredili smo eno preveritev, 12 milijonov 348 tisoč. Primerjavi z vse, dokumentacija pa izgradnja. Pripravili smo tudi redukcijo, ki bi jo bilo potrebno izvesti na vseh lokacijah, ne glede na izbrano lokacijo. Tukaj je leta v postudenci
kjer bi UGM predvidevalo, da bi šlo za redukcijo, da takšne investicije nobene ne bo mogoče izvesti, delovala na približno 5400 kvadratnih metrov. To je za to ocenitev. Ne? Tukaj, ne povsod. Mislim, to je nova projektna naloga, ki predvidevamo, da bi bilo naslednje vprašanje občine, da so investicije previsoke, kaj je ponovna redukcija. In smo v bistvu s strokovnim kolegijom redukcirali do 6 sprejemljive osnove vse naše dejavnosti. Kot veste, so na Lentu obstajale torej zaradi mestne načrtovalce, ambicioznejše vizije in od naše dejavnosti bi bili to dane tudi druge vsebine, arhitekturni muzej, otroški muzej, kreativne industrije in tako dalje. In pri prenosu galerije v Studence so že te vsebine bile opuščene, ampak nikoli to niso bile vitalne vsebine v UGM-a. Kljub temu smo potem še financirali za približno 1500 kvadratnih metrov naše vsebine, ki so točno matično vezane na našo dejavnost, torej predvsem razstavne površine. Z idejo, da mogoče čez 15 let bo situacija drugačna, da mogoče nekaj zgraditi še. Na kaj bi površini zdaj dobro? Površini zdaj tako, okrog 2000 kvadratov. Moram pa poudariti, da to v tistem delu pač stane takšno vprašanje. Vendar bi opet tukaj zaprti. Moramo se zavedati, da ne delujemo v skladu ne več z mednarodnimi standardi, kar smo govorili, kar so te ambicije za pridobitev ambicioznih predstav. To, kar gre dejansko za nacionalne standarde in zagotavljanje primerne infrastrukture, seveda strokovnih služb, ampak te imamo, zagotavljanje primerne infrastrukture tudi podlaga za financiranje države. In ko ena država neha financirati umetnostno galerijo Maribor, to je zdaj 80%, pomislimo, kaj se bi. To je zdaj četrta lokacija, ki bi skušal verjameti, da so to zanimljivi. Ne, prepričana sem, da ono bo gremo samo. Pač, jaz bi si želela, da bi danes ste sedeli s gospodom županom in bomo sporočili, gledajte, bomo na tej lokaciji. Ampak ne pa z slabim načrtom, ko s tem ne rešujemo ničesar. Predvsem moramo rešiti dejavnost galerije oziroma muzeja za moderno in sodobno umetnost. Mene je zanimivo, vi zagovarjate na članke in podatke v medijih, uradnega odgovora, kakšne bolje informacije s strani mestne občine Maribor niste dobili, kakšne so njihovi načrti? No, mislim, ali tako nekritično mediji to vzemajo, tako jasno piše, da so odločitve, ne, čisto konkretno se navaja, da gre za odločitve prebrala župana in mestne uprave. Ne vem, mestne uprave, kdo je dal izjavo o tem, ampak to je za nas zdaj že dvakrat, trikrat ponovljena informacija in zato v bistvu želimo govoriti. Smo pa poskušali, ja? Smo že v aprila poskušali biti sestanek županom, najprej poskicam vse operativni, da vide s operativni sestanek, za projektno pisarno in številnimi deležnici, na kar pač do sestanka ni prišlo, da bi rekli upravičenih koordinacijskih razlogov. To pa je župan dejansko prišel na prvi naš sestanek, kjer smo torej predlagali vse štiri lokacije s vsemi prednostmi in slabostmi, da so zagovarjali z odborom in predvidevali, da se bomo o tem resno pogovarjali. Vendar je pa v tem času med neformalnim razgovorom prej, recimo v informalnim srečanjem, prišlo do spremembe očitno strani občine. Na to sem je sedel tako iz okrem dva dne sestanek s gospodom Narječem, smo predvidevali, da bo on zadolžen za našo investicijo, kjer smo predstavili naš, koliko smo prišli do besede, naše pač, izhodišča, dvome, ampak preverili smo, da se bomo pogovarjali v strokovnem smislu z ekipo, ki tako pozna pravne podlage, pozna strokovne podlage in našli skupno rešitev. Ja, še vedno sem pripričana, da je to mogoče. Samo naš apel je v to smer, zagrabimo zdaj to priložnost, imamo podporo z državne strani, denar se da dobiti, če je pa primerno pripravljena dokumentacija, in lotimo se konkretno projekta.
Na to pa smo klicali vsak dan gospoda Rajiča in nismo prejeli ne SMS-a, katerega koli, da nas bodo obravnavali čez eno leto, karkoli, ne nobeno povratno pogovora. Edina komunikacija z njihove strani je dejansko bilo opravičilo, da gospod župan nas ne bo prisoten. Res je, da smo sklicali tiskovno konferenco v zadnji trenutek, ampak kot vidimo, tudi ni predstavnika. Hvala.